inženirska izobrazba mi predstavljala zelo veliko odskočno desko. Začetek bi želel povedati, da sem pravi strojnik, kar pomeni, da sem tudi srednjo šolo obiskoval strojno šolo v Velenju in seveda pozneje nadgradil na sami fakulteti, da inženirji razmišljamo drugače, pristopamo drugače problemov, predvsem začnemo razmišljati ali pa rešujemo probleme bolj matematično, procesno in pri inženirju ni zadeva končana pri 95%, inženirji moramo zadevo končati pri 100, to pomeni ali zadeva deluje ali pa ne deluje. Petrol je inženirstvo zakoreninjeno že v samo zgodovino. Pri nas je v vseh stebrih skupine Petrol inženirstvo ima pomembno vlogo. Ne samo v tako tradicionalnem naftnem poslu, ki nas seveda tudi vsi poznate. Mi smo se popolnoma prestrukturirali, prešli smo na energetiko in okolje in seveda tudi tehnično znanje je pri nas zelo pomembno. V Petrolu verjamemo, da prihodnost ni, oziroma zmagovalec ni tisti, ki bo kapitalsko močen. Zmagovalec bo tisti, ki bo znal upravljati s kadri, ki bo privabil najboljše kadre. Zaradi tega še kako verjamem, da je treba še boljše sodelovati z univerzami in še več izmenjavati mnenje med univerzami in samim gospodarstvom, kajti samo tako bomo lahko bili na trgu inovativni. Predvsem pa zmagali ne proti konkurencom iz Slovenije, ampak proti globalnim konkurentom.